Dear colleagues, back in the 70s, when I was a student of the Slovene and Russian languages and literatures, I didn't hear a single word about frazems. In the Slovene language, there was only one modern theoretical article about physiology published in 1974. What has happened from that time that we can organize such a conference as this one? It is obvious that there are enough physiologists to organize it and to participate in it, and how Slovene linguistics in the past has followed physiological developments in European linguistics, that is the topic of my presentation today. There are handouts in English, and I hope they will be of some help, because I will continue in Slovene, so that we can say that plenary sessions are multilingual, not just bilingual. Kot rečeno, po več kot 30 letih mislim, da je čas, da tudi Slovenci torej pregledamo, kaj je bilo v zvezi s frazeologijo kot jezikoslovno vedo, torej ne z zbiranjem frazemov ali pregovorov ali kaj podobnega, narejenega v tem času. Mislim, da smo se v zgodovini Slovenci trikrat srečali oziroma, bi rekla, sovpadli z dogajanji v evropski lingvistiki, kar se frazeologije tiče. Prvič, gotovo v času romantike in predromantike, kajti dve slovnici, ena iz konca 18. druga iz začetka 19. stoletja, sta edini slovenski slovnici, ki vsebujeta poglavje s temo frazeologije. Torej, samo v romantiki je frazeologija nekaj, kar pride v slovenske slovnice. Zunaj tega je vse, kar je bilo v zvezi z stalnimi besednimi zvezami uvrščeno v glavnem pod poglavje o besedotvorju, in sicer samo samostalniške besedne, stalne besedne zveze tipa velika noč, seveda kot v pomenu oster. Torej, v predromantiki mislim, da lahko za začetnika frazeoloških jezikoslovnih obravnav v slovenskem prostoru imamo Osvalda Gucmana, ki je v slovnici Windische Sprachlehre, v osmem poglavju, v podpoglavju z naslovom Besondere Redensarten, drugi del Zierliche Sprüche und Ausdrücke, objavil neveliko, pa vendarle zbirko frazeoloških besednih zvez. Tisto, zaradi česar Osvalda Gucmana lahko imamo za začetnika razmišljanja o frazeologiji kot jezikoslovni vedi, poleg tega, da je uvrstil to poglavje, to temo v slovnico, ugotavljamo še par stvari. Prvič,
V poglavju o predložnih besednih zvezah, kjer navaja zvezo Beitage und Nacht soll Gott gelobt werden in jo prevaja slovensko Nuč nuden ima Bog hvalen biti, postavi v opombo nicht aber den nuč. S čimer seveda to lahko interpretiramo seveda na dva načina. Prvič, da je bil Oswald Dutzmann purist in je svaril pred kalkom Tag und Nacht v nemščini, ali pa, da je v slovenščini opazil stalno zaporedje noč in dan. Torej, da je ugotovil kot eno od bistvenih lastnosti tega, o čemer je pisal, stalnost. V handoutih imate podatek o razmerju v korpusu FIDA plus in GIGA FIDA, o razmerju med zaporedjem noč in dan in dan in noč, kajti dejstvo je, da nemško zaporedje je vplivalo na trdnost slovenskega noč in dan. In seveda, ko je se končalo vpliv nemškega jezika, se je zelo kmalo začel potem angliškega day and night. Ne? Tako da je pravzaprav nenavadno, če pogledate podatke iz korpusa, da še vedno imamo zaporedje noč in dan skoraj dvakrat več kot dan in noč. To je torej druga stvar, ki kaže na zavedanje o posebnosti teh zvez. Tretja stvar je naslov Besondere Redensarten. V tem podpoglavju namreč Gutzmann, poleg tistega, čemu bi danes rekli frazeološke zveze, navaja še nekatere sintaktične oblike, ki so v primerjavi z nemščino irregularne. Torej, v poglavju o Besondere Redensarten pravzaprav navaja zveze, ki so stalne in ki so v primerjavi z nemščino nenavadne, danes bi rekli, recimo, irregularne, mogoče malo pretiravam v to smer. In tretja stvar, ki kaže na to, je naslov Zierliche Sprüche und Ausdrücke, torej gre za to, da je Gutzmann navedenim zvezam pripisal nek stilistično funkcijo oziroma ekspresivno funkcijo, kar je tudi pogosta funkcija, reka najpogostejša frazeoloških zvez. V drugi avtor, ki je v romantiki vključeval frazeologijo v slovnico, torej v gramatiko, je Metelko z prve polovice 19. stoletja, Lergebäude der slovenischen Sprache in Königreich Illyrien und in den benachbarten Provinzen. Metelka ob Gutzmannu omenjam zato, ker je njegovega frazeološkega materiala bistveno več kot Gutzmann, to je prava zbirka, ne samo zbirka, v tej zbirki je frazeološki material tudi urejen, skoraj bi lahko rekli, klasificiran v prvem delu, ki je nemško-slovenski, se navajajo različni stalni izrazi, deloma nefrazeološki, deloma frazeološki, večinoma samostalniški, torej neglagolski frazemi, besedno-zvezni. V drugem delu, ki je slovensko-nemški in ga naslavlja kot Redensarten, so praviloma glagolski frazemi
In v tretjem delu so pregovori, ki ga tudi naslovi kot Šprih Vrtar. Torej, frazeološki material je v tem primeru že na nek način klasificiran. Drugič, kjer jaz mislim, da smo se Slovenci nekako srečali z dogajanjem v slovanski frazeologiji, je sreda 20. stoletja, ko so se v slovenski strokovni, torej lingvistični reviji Jezik in slovstvo, nenadoma pojavili štirje članki, ki na prvi pogled puristično razpravljajo o tem, ali so posamezni frazemi slovenski in torej ali smejo biti knjižni ali ne in kakšni so razlogi, da bi takšni bili. Naj samo na kratko preberem nekaj misli njihovih. Pred to rečenico, to je na primer od Sovre 59-60, pred to rečenico gre za v kozji rok ugnati, stojim že najmanj pol stoletja, kakor bik pred rdečo ruto. Prvič zato, ker me draži v njih eden najbolj kosmatih germanizmov. Drugič, ker je v nemščini sami nesmiselna. Tretjič, ker je njen slovenski prevod napačen. Četrtič, ker je neekonomska, saj zadostuje skromnemu krancu za natanko isti pomen glagol ugnati brez naslednjih besed. Boršnik pravi, kadar človeku pride na misel, ali bi rad zapisal domače reklo, se mu često zbudi pomisleki, ali je reklo pravilno in naše, ali je s tujih livat pritavalo na naše polje. Potem spet so v reki protestira proti označevanju zveze nimam časa. V slovenskem pravopisu iz leta 50, zvezdico kot lepogojno, dovoljenem za knjižni jezik, zaradi njene namišljene neslovenskosti in meni, da je univerzalna. Ne razumem, pravi, zakaj bi Slovenec ne mogel narediti kake fraze z natanko istim zasukom, kakor Nemec ali Angleš ali Italijan, ne da bi njegov izraz dišal po izmu. Vsi ljudje imamo enake možganske krivulje. In tako naprej. Tisto, kar se sprašujem ob te vrste razmišljanju štirih ljudi, temu je namreč sledil odgovor profesorja Bezlaja, ki je povedal, da kalkiranje samo na sebi ni nič hudega in da se prenehajmo pogovarjati o purizmu. Torej, vprašanje je, ali v teh štirih prispevkih, konec 50-ih, začetku 60-ih let, gre res za puristično prerekanje o slovenskosti posameznih frazeoloških zvez, ali pa lahko v tem vidimo neposredno časovno usklajenost z dogajanjem v frazeologiji, v slavistiki sploh. Na 4. mednarodnem kongresu slavistov v Moskvi leta 1858 je namreč nastopil poljski frazeolog Stanisław Skorupka, ki je frazeme razdelil na konvencionalni in naturalni del. Konvencionalni so tisti, naj bi bili tisti, ki so prisotni v posameznih jezikih, nacionalnih jezikih, naturalni del bi bil pa tisti, ki je vsaj lahko univerzalen. Od tega razmišljanja do seveda slovenskega razmišljanja o tem, ali frazemi posamezni so ali niso slovenski in seveda v skladu s slovensko tradicijo purističnega tona tega razmišljanja,
ni daleč. Tako da jaz mislim, da to je moralo biti spodbujeno z nekim dogajanjem širše zunaj slovenskega prostora lingvističnega in tudi sicer. Tretjič, ko sta se srečala, bi rekla, slovenski jezikoslovni prostor in stanje frazeologije v evropskem prostoru so 70. leta z dvema izidoma. Najprej izid slovarja slovenskega knjižnega jezika, prva knjiga je šla od A do H, je šla leta 71 in prinaša dve slovarski gnezdi, ločeni posebej frazeološko gnezdo in terminološko gnezdo. S čimer so frazeografi, ki so se seveda razmeščanjem te vrste gradiva v slovarju morali zelo natančno ukvarjati in to študirati, da so se torej frazeografi odločili za razumevanje frazeologije v ožjem smislu in torej ločeno od stalnih besed torej z motiviranim pomenom in terminoloških besednih zvez po drugi strani. Tri leta zatem v letniku jezika in slovstva 73-74, v bistvu je bilo pa to leta 74, ker je to išlo v osmi številki, je Jože Toporišič objavil članek izrazil in tipologiji slovenske frazeologije. Naslonil se je na rusko teorijo, rusko frazeologijo, citira tako mimogredno Šanskega iz leta 63, kar pomeni, namreč Šanski je za razliko od Vinogradova v frazeologiji upošteval vse stalne besedne zveze. Torej, že v 70-ih letih imamo dve izhodišči. Toporižičev prispevek oziroma tega članka je, torej čeprav povzema Šanskega, ampak vendarle je njegov prispevek je, da prinaša slovensko terminologijo, govori o stalnih besednih zvezah, Sloveniji klasifikacijo po pomenu, zrasleki, sršenje, sklop, skup, sestava, deli med stavčnimi in besednozveznimi rečenicami in rekli. Tisto, kar mislim, da je Toporišič naredil napačno, ne morem drugače reči, je, da je za osnovno enoto poimenoval frazeologem, ki seveda ni niti frazem, niti frazeologizem, ampak nekaj vmes, moram pa reči, da termin frazeologem v zgodovini ruske terminologije v zvezi s frazeologijo obstaja in sicer menda ga je v svoji frazeologiji v 50-ih letih uporabila Ahmanova, je pa objavljen tudi v eni lingvistični terminologiji. Druga pozitivna stvar Toporišičevega članka je, da je klasificirano vsaj vzorčno slovensko frazeološko gradivo in sicer oblikovno in pomensko. Tu spodaj imam ime Mateja Rodeta, ki je poleg Toporišiča v 70-ih letih edini še objavil, mislim, da tri kratka poročila o frazeoloških slovarjih. Na njega torej upozarjam, od nas je odšel pred par tedni. To je taka najnovejša vest. Še na nekaj bi v zvezi s tem rada upozorila na ime Jurija Rojsa, ki je rusist, svoje
bi rekla, magisterij in doktorat, disertacijo je pisal pri Anti Cimenac v Zagrebu. Mislim, on dejansko neposredno izhaja iz ruske frazeologije, tudi deloma celo terminološko, sicer pa v slovenski frazeologiji ni imel kakega posebnega vpliva, govorim samo v tej navezavi na rasistično teorijo. To so bila tri, se mi zdi, točke, kjer smo Slovenci stopili ob bok širše v Evropi. Sicer pa mogoče zdaj še na hitro razvoj potem 80-ta, 90-ta leta, v 80-ih letih po Kobisu, torej bibliografskih podatkih slovenskih, imamo na temo frazeologija samo 14 zadetkov, od tega 10 slovenističnih in 4 slavistični. To pripovedujem zato, ker vidite, da v 80-ih letih tuje jezične razen slavistike frazeologije pravzaprav še ni bilo. V 80. letu je tudi, 88. letu je nastalo tudi prvo magistrsko delo z specialno frazeološko tematiko, ki prinaša razmišljanje Františka Čermaka prvič v slovenski prostor in razume torej frazeološko enoto kot anomalno enoto, bi rekla tako za izhodišče. Potem mislim, da je v 80-ih letih zanimil moj prispevek o poskusu razvrstitve stalnih besednih zvez v Trubarjevi crkovni ordningi. Sam prispevek mislim, da ni tako zelo pomemben, rada bi ob tem namreč upozorila na nekaj drugega. V tem prispevku upoštevam ideje Melčuka v Vaprosih jezika znanja iz leta 60 z naslovom o terminah ustojčiva si idiomatičnost, v katerem mislim, da Melčuk pravzaprav prinese prvo pojmovanje irregularne, anomalne kolokabilnosti v frazeologiji, čeprav je tako ne poimenuje. Torej, hočem povedati, da je ruska frazeologija dala ne samo Vinogradova, ampak mislim, da tudi Melčuka, ki je po mojem kasneje, jaz več o tem ne vem, ampak po mojem bi kasneje otegnil vplivati na korpusno lingvistiko. 80. leta, prvi nastop Toporišiča na frazeološki konferenci 84. v Cerihu, s čimer hočem povedati, da smo nekako stopili, bi rekla, institucionalno v okvir evropskega razpravljanja o frazeologiji. In pa v 80-ih letih so nastali prvi kratki jezikovno-zgodovinski in jezikovno-kulturni, kulturološki prispevki Janeza Kebra. Janez Keber je ime, ki ga, mimo katerega v slovenski frazeologiji ne moremo. Lani decembra je izšel slovar slovenskih frazemov v njegovem avtorstvu. 90. leta in po letu 2000 je seveda število prispevkov zelo naraslo, zato vam tule dajem in tudi v handoutih imate to razpredelnico, kjer opozarjam pravzaprav na dvoje, številke opozarjajo na dvoje, statistika opozarja na dvoje. Prvič, pojav oziroma usmeritev pozornosti anglistov, germanistov in drugih, torej usmeritev pozornosti na tujejezično frazeologijo. To je poleg same usmeritve pozornosti seveda pomembno tudi teoretično, kajti magisterske
magistrska dela, doktorske disertacije, so tako ali drugače prinašali tudi preglede stanja frazeološke teorije po posameznih jezikoslovjih. Zdaj, čisto na kratko, 90, kaj, ne, sklep, zdaj, načeloma v 90-ih letih bi rekla vsaj slovenistiki omejitev na frazeologijo v bolj v ožjem smislu, oziroma vsaj razmejitev med širšim in ožjem smislu pojmovanja frazeologije. To razmejevanje je, bi rekla, trajalo do pojava korpusnega pristopa. Korpus je namreč, seveda, kot korpus z veliko gradiva, pokazal relativnost meje med enim in drugim. Zato je takrat pravzaprav se to prvič zamajalo in drugič pravzaprav na njih način končalo. Sicer pa v 90-ih letih prva frazeološka disertacija Slovenski glagolski frazemi, kjer razpravljam o meji med idiomatsko besedo in frazeološko enoto, stojim namreč na stališču, da kompozita, torej zloženke, niso frazeološke enote in sicer izhajajoč iz osnovne ideje o frazeološki enoti kot anomalni enoti. Če govorimo o monokolokabilnosti pri povezovanju komponent v frazeme, potem ta monokolokabilnost nima enakega rezultata, kakor ima monokolokabilnost morfemov. Rezultat monokolokabilnosti sestavi komponent v frazemu je anomalna enota. Rezultat tudi monokolokabilnosti v med morfemi je pravilna enota. Morfološko pravilna, besedotvorno, generirana po algoritmu, sintaktično, funkcijsko, popolnoma postane to regularna enota. Zato ločujem med idiomatsko besedo in frazeološko enoto. Analizirana je bi rekla, tendence v zvezi z transformacijskimi defekti in postavljena je prva omemba, ne analiza, samo omemba konceptualne metafore. Kot rečeno, 90. leta vstop slovenskih raziskovalcev, tujejezične frazeologije, anglisti, najprej anglisti, dobimo prvo anglistično frazeološko disertacijo Marijete Vrbinc, tri magisterska dela iz frazeologije na germanistiki, to je iz razpredelnice jasno, in pa, kar je treba seveda omeniti, konec 90-ih let, mislim, da je 97. prva objava Irene Stramljič Breznik, slovenistke iz Maribora, ki sicer ni primarno frazeologinja, je besedotvorka, se pa kar nekaj ukvarja tudi s frazeologijo in pa, kolikor sem lahko videla po bibliografiji, prve začetke v frazeologiji kolegice Vide Jesenšek, naše gostiteljice. Po letu 2000 mislim, da lahko govorimo o polni razvitosti frazeološkega raziskovanja v slovenskem prostoru, tako organizacijsko. Organizirali smo tri srečanja. Na Filozofski fakulteti v Ljubljani je bilo tako, bi rekla, minimalno srečanje, frazeološko popoldne, ki pa je imelo mednarodno udeležbo in sicer poleg slovenistov, anglistov, kroatistov iz Ljubljane, tudi kroatisti in rusisti iz Zagreba in slavist iz Mannheima.
Potem seveda 2005 se verjetno marsikdo od vas spomni frazeologije v jezikoslovju in drugih vedah v konference v Strunjanu in pa seveda v Mariboru konference o kontrastivni frazeologiji in frazeodidaktiki. To so zborniki, ki so ob teh srečanjih izšli. Zelo težko mi je bilo vse prispevke razporejati po posameznih pristopih in vidikih. Tega zdaj ne bom brala, verjetno je tudi že počasi se izteka. Imate pa v handoutu bibliografijo izpisano. Vse slovenske raziskovalce, frazeologe, ki ste tukaj in ki vas ni tukaj, lahko poveste dalje, apeliram na vas, da pred objavo tega sporočite, kaj se vam zdi, da je mogoče narobe, ker moram reči, da čisto vsega iz po letu 2000, tuje jezičnega, slovenistično ja, tuje jezičnega vsega nisem mogla pregledati, tako da, kar sem pač pogledala, sem skušala po najboljših možnih močeh razporediti. Je pa tako, da v nekaterih, ne, recimo, če izide knjiga kolegice Jesenškove, je zelo zanimivo, ne, tam bi jo lahko dala pod več vidikov. Sem jo pač dala pod kontrastivni vidik, ki se mi zdi, da je, bi rekla, osnovno izhodišče. Tole je še zadnji del, to so pa perspektive, recimo, da so naše perspektive v študentih in seveda o tem, odvisno od tega, koliko slišijo med študijem o frazeologiji, tule imate in ravno tako v handoutih, mislim, da je v handoutih ena ali dve napaki, prosim, lahko popravite, koliko predavanj na temo frazeologije je v novih bolonskih študijskih programih na Univerzi v Ljubljani, Univerzi v Mariboru in Univerzi na Primorskem in sicer na slovenistiki, germanistiki, prevajalstvu, anglistiki in slavistiki. Tudi postdiplomanti so seveda zelo pomembni, tudi za te podatke vas, kolegi, prosim, jaz bi mogoče tule rekla samo eno stvar, ki se mi zdi kar pomembno. Če boste gledali posamezne vidike in pristope, boste videli, da je pri jezikoslovnem raziskovanju paremioloških tvorb zelo malo jezikoslovnega raziskovanja imamo do Slovenci doslej zelo malo. Pred seboj doma na mizi imam disertacijo Saše Babič, ki govori o tem. V tem trenutku pa še težko rečem, ali je bolj jezikoslovna ali bolj folkloristična, ker še nisem dovolj pogledala. Pač pa imamo mladega postdiplomanta Matej Metrc, ki dela pravzaprav slovakistiko, vendar kontrastivno primerja slovenščino, slovensko in slovenski in slovaški paremiološki fond. No, skratka, tako mislim, da se bo vendarle nekaj začelo. In še nekaj preden, čisto zadnji stavek rečem, zanimivo se mi zdi, da v slovenskem prostoru rusisti ali pa rusistika ni bila bolj pobudna v frazeološkem smislu. Ja,
No, zdaj, tisto, kar raziskovalcu slovenske frazeologije, najbolj manjka, je pravzaprav zbrano frazeološko gradivo. Torej, manjka dobra podatkovna zbirka. Zdaj, seveda, preden bodo kakšni večji rezultati, mogoče sem pesimist, večji rezultati povezani z kompjuterskim, torej računalniškim pristopom pri avtomatskem luščenju stalnih besednih zvez iz korpusov, upam, da bomo Slovenci prej vendarle dobili še kak frazeološki slovar. Dobili smo ga, jaz o zadnjem frazeološkem slovarju ne bi govorila, o njem sem napisala oceno, še ko je išel poskusni zvezek. Slovar ni drugačen od poskusnega zvezka. Tisto, kar slovarju, ki ga v tem trenutku imamo Slovenci na voljo, največji problem je, da nimamo nobenega parametra, po katerem bi vedeli, kaj v slovarju je, česa ni in zakaj je in zakaj ni. Samo še en stavek mi dovolite. Poleg slovenskih raziskovalcev frazeologije, mislim, da ne morem mimo tega, da ne bi omenila kolege z graške slavistike, ki so se in se še ukvarjajo slovensko frazeologijo. Mislim, da so veliko, bi rekla, pomagali, prinesli v slovensko frazeologijo kot jezikoslovno vedo. Profesorja Eismana, tule vidim, tam vidim Heinza Fandla, Petek Šipek in seveda tudi Ludvik Karničar. Hvala lepa.